Ja, pridite, ker vas ne dobim vse. Ja, tako. Ja, glej, kako ste lepi. Jaz sem to, to bi mogla imeti profesionalnega. Bianca, zdaj dok utripa rdeče snima. Ja, Matiček, še dobro. Samo izdrži, pa lepo malo se okrog pokaže. Matiček, poglej, mamica. Matiček, tam glej, tam ptička. Tam ptička. Mamica je ptička, glej, tam je ptička, mamica. Jej, kako ste simpatični. Ja, mi si zdaj napravim vse polno mahučko. O, glejte, glejte, glejte. Jo, kako ti to lahko? Meni pa taki mali. Evo. Čisto.